Per seveda ob 19. Če plačate največ dohodnine med Slovenci, dobite tolažilno nagrado, prvi dacar v državi vas pelje na kosilo in ga tudi plača. To je pred parlamentarno preiskovalno komisijo razkril prvi človek finančne uprave Ivan Simič, ki v tem ne vidi nobene težave. Kar pa ne velja za predsednika komisije Roberta Pavšica, ki je napovedal, da bo zato državnemu tožilstvu naznanil sum kaznivega dejanja. Kdajkoli, kjerkoli sem bil direktor finančne uprave, sem vsako leto peljal na kosilo najboljšega dohodninskega plačnika. In to delam vsako leto in to sem naredil tudi letos. To je moje spoštovanje do njega, ker toliko dohodnine plača. Vi ste največjega dohodninskega plačnika peljali na kosilo. In jaz sem ga plačal. Ni problem v tem, kdo ga je plačal. Problem je v tem, kako ste vi izvedeli, kdo to je. To je davčna skrivnost. Vi nimate pravice upogleda v te podatke, se opravičujem. Sploh pa ne zato, da bi ga peljali na kosilo. Potem pa mi navedite, prosim, kje imate pravno podlago za upogled v to, kdo je največji dohodninski plačnik v Sloveniji. Zdaj ne morem odgovoriti, kje, ampak pač so mi povedali, da je največji. Glejte, če sem naredil prekršek, kazen, gremo naprej. To ni prekršek, to je davčna tajnost.